Ja, lepo pozdravljeni, lepo pozdravljena zlasti naša gostja, gospa Alenka Puhar, ki ni prvič tukaj, zato ne bom posebej predstavljal, ker je najslovitejša časnikarka, publicistka, predvsem pa zadnja leta raziskovalka zamolčanih zgodb, ne? In rehabilitatorka ljudi, ki so pretrpeli marsikaj v tem kratkem 20. stoletju. Ne? Torej, knjiga, ki jo predstavljamo, kot veste, je knjiga s korespondenco med, mi pravimo, Furlan, ne? Pa gospa bo rabila dosledno Furlan, kot je v Ljubljani v navadi. Navada. Torej, korespondenca med profesorjem, odvetnikom Borisom Furlanom in hčerko Staša Furlan Siton. Korespondenca, ki je nastala v zadnjih letih življenja te osebnosti, ko je bil hudo bolan, izpuščen na začasno svobodo, ne, nekako na preizkušnjo, potem, ko je bil dvakrat obsojen na smrt, najprej od fašistov, potem od komunistov, potem so mu spremenili 20 let, potem so ga izpustili predčasno, da ne bi umrl ravno v ječi. Ne. No, preživel še nekaj let, to nam bo povedala tudi s pomočjo na novo oblikovane družine, ne, je dobil zelo požrtovalno ženo, ko je odovel. In kot smo že napisali tudi v vabilih, bosta dve knjigi pravzaprav. Dopisovanje od 51 do 57 je zelo obsežno, je bil edini stik, ki ga je imel s hčerko. Hčerka je se vrnila iz tujine, kamo so odšli ob začetku vojne, s prekomorskimi brigadami in je kmalo videla, da ni take demokracije, kot si jo je predstavljala. In to je tudi napisala v svojih spominih, ki so šli v angleščini in potem v slovenskem prevodu. V slovenskem prevodu, ki ima tu pa tam majhne reze. Recimo ona je napisala, da kako so se bali političnih komisarjev, bolj kot hudiča. Tega ni v slovenskem prevodu. Ali pa da so prekomorske brigade od Dalmacije do Ljubljane, zdaj je zginil ta znan, zdaj je zginil oni. Tega tudi ni, ne. Ona je potem živela in se šolala v Ameriki, v New Yorku, oziroma v okolici New Yorka. Do konca umrla je nedavno, ne, v visoki starosti, leta 2022. In ta pisma, kot nam bo Lenka povedala, so deloma družinska, deloma filozofska, ker profesor pravne filozofije ni imel več komu predavati, je pa poučeval nadaljavo svojo hčerko, tako da so v nekaterih pismih celi traktati, ki so jih iz te knjige izuzeli, ne? Samo označili, kje so, in bodo v naslednji knjigi prihodnje leto, ki bo bolj filozofske narave. Ne? Zdaj, Boris Furlan je seveda za nas v Trstu izredno zanimiva osebnost, kaj ti rodil se je tukaj, tudi njegova hčerka se je rodila tukaj, leta 24 ona, on pa je bil letnik 1894, imel je veliko znancev in so še danes nekatere družine v Trstu, ki so imele z njim zelo dobre stike. Imel je odvetniško pisarno tam, kjer je danes Peter Močnik, ne? Ki je bila prej Vilfanova, potem je Vilfan moral oditi, prevzel je pač Furlan, ampak za malo časa, ker je leta 30 tudi njemu so svetovali prijatelji, da ne konča na kakšnem otoku ali v zaporu ne se umakne. In potem je tisto pisarno leta 30 prevzel Tomčič. In po Tomčiču so bili tam Škrk, Godnič, Štoka in cela vrsta naših odvetnikov in je še vedno, in kot je pripravil Peter, najstarejša odvetniška pisarna v Trstu danes kot danes. In poleg tega je še vedno ves čas slovenska. Ne? Torej, Furlan se je potem v Ljubljani zelo uveljavil kot filozof, kot publicist, prevajalec filozofskih tekstov. Bil je profesor na pravni fakulteti. Sodeloval očitno tudi z ilegalo proti nacifašizmu, kajti z angleško pomočjo se je tik pred napadom na Jugoslavijo umaknil. Potem je bil govoril po londonskem radiju v slovenščini, stopil celo v emigrantsko vlado, podprl sporazum Tito Šubašič,
se vrnil domov, postal dekan pravne fakultete, ampak očitno ni molčal, ampak ni molčal v ožjih prijateljskih krogih, tako da se je znašel z Nagodetom, Sircem, z Vodetovo in celo vrsto drugih ljudi na zloglasnem Nagodetovem procesu leta 47, spet obsojen na smrt, spet čez čas mu je bila kazen spremenjena in kot rečeno se je potem izpustili, da bi umrl doma nekako. Ne? Evo, to je zunanja zgodba. O vsebini, pretresljivi vsebini te knjige nam bo spregovorila Alenka Puhar, ki je to na željo starše Furlan, torej hčerke, to knjigo uredila, opremila z prepotrebnimi opombami za današnjega bralca, zbrala tudi zelo zanimivo fotografsko gradivo in se zdaj loteva popularizacije tega dela. Mi smo druga predstavitev po vrsti, krstna predstavitev, bila v četrtek v polni dvorani Slovenske matice v Ljubljani in mislim, da bo to zdaj se nadaljevalo. Ja. Boris Furlan pravzaprav čisto zamolčan ni bil. Vemo, da je ljubljanska televizija pred leti predvajala dokumentarec Edvarda Žitnika, gospod profesor. Ljubo Sirc je pisal o njem veliko v svojih zaporniških spominih. Ne? Potem je bil leta 2000 simpozij v Ljubljani, spet vedno na Matici. Sta bila dva simpozija, eno leto prej, leta 2000 pa o Furlanu. In potem je išlo skupaj to v knjigi. In tukaj je več zgodovinarjev nastopilo, ne? Z različnih vidikov. Peter Vodopivec, Ljubo Sirc, Marta Verginela, Janez Krajnc, Marjan Pavčnik, Jera Vodušek, Stavič, Bojan Godeša in Aleš Gabrič. So nekateri, zlasti ta Sirčev spominski zapis je izredno zanimiv, ker je on ga doživljal pač tam. Ne? Vemo, da se je z Furlanom ukvarjal tudi Drago Jančar, da je napisal znano novelo Joyceov učenec, kajti Joyce je učil angleščino. Tukaj v Trstu, ne, na British ali Berlitz, ne, ki je on. Na Berlitz, Berlitz, ja. Ne. Ja. In ta novela je potem postala del neke zbirke, ki ima isti naslov, ki je šel 10 let, najprej šel v Novi reviji, ja. Leta 98, ja. 10 let kasneje v zbirke, ta zbirka je bila prevedena v italijanščino, je Veronika Brecel prevedla, pa tudi mislim, da v angleščino in tako dalje. Tako da imamo nekaj zanimanja je bilo za to zanimivo figuro. Ne? Ta knjiga je tukaj tudi na prodaj, je tržaško knjižno središče, je prineslo nekaj izvodov s popustom, jo dobite po 30 namesto kot 34 evrov. Jaz sem bil že predolg in prosim Alenko, da prevzame besedo. A je že. Treba. Ja. Dober večer. Zelo mi je v čast in v veselje, da sem spet med vami, dragi tržaški prijatelji. Mogoče bi začela s poklonom Trstu oziroma tržaški plati Furlanove usode. Slišali ste, da se je Boris Furlan rodil tukaj v Trstu, da je potem leta 30 ušel oziroma odšel, se izselil v Ljubljano. No, zdaj bom k temu dodala še to, da je leta 45, ko se je vrnil iz Anglije v Jugoslavijo, kjer je živel od leta 30 pač do začetka vojne, da se je zelo hitro razočaral nad režimom v novi Jugoslaviji in da si je zelo, zelo želel, da bi najprej šel vsaj na obisk v Trst, potihem pa tudi, da bi se lahko preselil sem. Ne eno, ne drugo mu ni bilo omogočeno. V Trst se je zdrobno zvijačo prebila njegova hčerka, Staša Furlan, in to zato, ker je Borut Furlan, najstarejši otrok Borisa Furlana in njegove žene Ani, kot primorc zasedil tukaj
v Trstu neko pomembno funkcijo v Narodno-osvobodilnem odboru ali karkoli že bilo. Ker pa je bil on precej pohabljen, torej dobil je strel v nogo in je čakal na še eno od mnogih operacij, je na nek način dosegel, da ga je sestra začasno nadomeščala in ta začasno nadomeščanje se je potem prelevilo v Stašino leto in pol trajajoče bivanje v Trstu, potem pa se je prebila v Ameriko. No, kot enega od dokazov, kakšni strašni časi so bili, naj vam povem, da je mama Borisa Furlana, gospa Virginia Furlan, leta 37 umrla tukaj v Trstu in da je Boris prosil za dovoljenje, ki ga je bilo takrat že treba imeti in da so mu fašistične oblasti odobrile vstop v Italijo, da se je udeležil pogreba. Nekaj let kasneje, ko je Boris Furlan prosil za to, da obisk Trsta, da bi obiskal svojo hčero, mu je bilo to dovoljenje zavrnjeno. So pa dali dovoljenje za obisk, za kratek obisk njegovi ženi, se pravi Stašini mami. Ta obisk je bil zelo mučen, ker je mama ne samo prinesla neke zimske obleke, ampak je prinesla tudi celo lekcijo, kaj se sme in česa se absolutno ne sme storiti. In to je, pod nobenim pogojem se ne vrni v Jugoslavijo. Tudi, če bi ti midva z očetom osebno pismo napisala, da pridi, ne verjemi temu, ker bo zelo verjetno to pismo izsiljeno. V enem samem letu so ti ljudje, nekateri ljudje, doživeli tako globoko razočaranje, da so ga prelili v take nauke. No, kot je bilo povedano, je Furlan potem bil aretiran in to 10 dni po ženini smrti. Bil je, kot vsi arestanti, priporniki tistega časa, zaslišvan, zlasti vse noči. Tako da se mu je začel počasi mešati, kot večini njih. Na to so bili postavljeni pred sodišče, ki je bilo izrazito stalinistično, se pravi, tako ne fair, kot si je sploh mogoče misliti. In so bili obsojeni na strašne kazni. Ne samo to, da so bili najprej izrečene 3 smrtne kazni, ampak tudi višina zapornih kazni je grozotna, a ne? To je bilo po 15-20 let. Za primerjavo naj povem, da je na Nirenberškem procesu, ki je tekel proti vrhu nacističnega režima v približno istem času, so izdajali podobno visoke zaporne kazni. Angela Vode je dobila to kot eden najvišjih nacističnih funkcionarjev. Da temu slovenski zgodovinarji še danes namarajo reči stalinizem, da namarajo ocen s kakšnimi bolj žmahtnimi izrazi te grozote, ki se je takrat dogajala, je eden od simptomov našega časa. Jaz ne sodim mednje, meni se to zdi strašno in tega ne bom nehala ponavljati. Furlan je bil v nasprotju z večino drugih obsojen še potihem na absolutno samico in mu tudi na strogo restrikcijo pri obiskih.
Tako da iz te knjige lahko izveste na en tako mal zavit način, da sem sinovoma, dvema sinovoma, prepovedali obiske. In da sta sinova na to pristala. Ona dva sta se tudi na ta način odpovedala očetu. Tako da skratka, ko je Furlan popolnoma omagal, tako fizično kot duševno, in so ga odpeljali oziroma odpeljali, odnesli, tako rekoč v bolnico, je moral na nek način se pobotati s svojima sinovoma, tega seveda ne opisuje. To si morate vi v domišljiji predstavljati. Na nek način so se zbogali, bom rekla, ne? In tudi živeli skupaj, ker jim nič drugega ni preostalo. Namreč Furlan je potem eno leto ležal v bolnici, potem so ga pa spustili domov. In ker so pač del hiše zaplenili in poleg tega naselili noče ne dve druge družine, je vladalo tam eno silna gneča in je nesrečni Furlan moral eno leto živeti v isti sobi s štiričlansko družino svojega sina. Šele po enem letu si je pridobil pravico lastne sobe in lastne poske. Da bi bila stvar še nekoliko bolj huda in še bolj nagravžna, oprostite, prosim, izrazu, sta ga oba sinova ovajala udbi. Pomagala sta iskati, torej starejši sin je pomagal iskati dokaze proti njemu in je delal preiskavo hiše in dovalil razno gradivo že za časa procesa. Mlajši sin, ki je pa med tem živel še v Sovjetski zvezi, je pa postal dostavljač zanimivih informacij kasneje, to se pravi, ko je bil oče v bolnici. O tem drugi zgodovinarji nočejo nič vedeti in tega podatka ne boste našali nobeni od mnogih študij in člankov, ki so jih doslej slovenski zgodovinarji prispevali k tej temi. Je pa podatek več kot zanesljiv. Borisu Furlanu in njegovi hčerki je bilo onemogočeno tudi dopisovanje med tem, ko je bil on v zaporu. V tistem času je bilo nasploh pisanje iz zaporov zelo strogo omejeno in sicer so smeli zaporniki, govorimo o prvih šestih, sedmih letih po vojni, po prevzemu režima, so zaporniki smeli pisati samo dopisnice, se pravi odprto pošto, a ne? In ponavadi so celo vrstice prešteli in to samo svinčnikom. Svinčnik in dopisnico so dobili, na kar so to tudi odnesli. In to ne, očitno ne z inozemstvom, skratka Staša in oče sta bila brez stikov, tudi pismenih stikov, ves čas, kar je bil on v zaporu. Situacija se je pa spremenila, spomladi leta 51 in takrat se začne ta knjiga, ko je pač Boris Furlan obležil v bolnici in takrat so mu dovolili, da piše pisma. Tako da je tukaj korespondenca, ki se začne maja 51, in traja do smrti, zadnje pismo je pač iz maja 57, a ne, junija je potem umrl. No, tako da si predstavljate zdaj to, da je ima ta človek po vseh teh mnogih letih končno priložnost, da piše.
Dali so mu papir, dali so mu tinto, dali so mu pero in kuverto. In on vso to zatajeno, tako rekoč do smrti pobito željo po izražanju, po komuniciranju, po izlivanju čustev, predije v ta pisma. Piše leže na slab papir, slabo tinto, zelo se trudi, da bi bilo to lepo napisano, pa samo ne posreči, kar je očitno iz dveh faksimilov, ki sem jih objavila tudi v knjigi, ne, ampak vso svojo dušo in vse svoje srce ulije v ta pisma. Moja najdražja hčerkica. Zmeri znova in znova. Tako da so ta pisma poročila o zdravju, kaj se mu dogaja, s čim ga zdravijo, kaj si želi. Ne jamra, predvsem se ne pritožuje čez režim in politike in ljudi, ki so mu uničili življenje. Raj reče, pa se vrniva spet k Sokratu, k Platonu, a si dobila moje predsokratike in tako naprej in tako naprej. Skratka, rešuje se v predavanja o filozofiji. In je presrečen, ko zve, da bi ona želela študirati filozofijo. Ona najprej hodi v college, a ne, potem pa gre na univerzo in da bi rada študirala filozofijo. In ji nudi lekcije. To je skratka edinstven primer v slovenski intelektualni zgodovini, da ima ena mlada študentka inštruktorja z najvišjimi kvalifikacijami, ki piše samo za njo. Eno od zanimivosti, ki so pomembne za, rečmo, intelektualni razvoj in v pogledu tega časa je zgodba o Platonu. Mogoče kdo med vami ve, da je skratka Furlan bil obsojen tudi zaradi tega, ker je imel en izvod Orwella, George Orwell, The Animal Farm, in da ga je ali on nekaj začel prevajati, ali ga je Snoj prevajal, to ni čist jasno. Ampak skratka, Furlan je nekje dobil The Animal Farm in poskrbel, da se je to malo širil. In zaradi tega so ga tudi obtožili in obsodili. No, in Orwell je mene, zato ker sem prevedla jaz pa drugo znamenito Orwellovo knjigo, to je 1984, posebej zanimo. Tako da, skratka, je moj interes za Furlana je tudi te vrste. No, in v moji zasebni evidenci je geslo, da sem iskala Orwella, ampak našla sem pa Platona. In ta zgodba je za slovenske filozofe in za klasične filologe posebej zanimiva, zato ker je okoli te zgodbe en velik misterij. Torej, pred leti je bila v slovenščino prevedena Platonova država in vsi so bili čisti sebe od vzhičanja nad Gorazdom Kocijančičem, ki je prevedel Platonovo državo. Ampak, ene 10 ali 15 let predtem je bila Platonova država že prevedena in tudi objavljena. To je tisti mariborski Košar, gospod Košar je to prevedel. No, ampak niti Košar, niti Boris Kocijančič ne izdata z nobeno besedo, da sta ona dva drugi in tretji v vrsti prevajalcev Platona v slovenščino. Prvi je bil gospod Dokler, profesor Dokler, ki je avtor znamenitega, zelo češčenega slovarja grško-slovenskega jezika. Bil je en pač profesor
grščine. Se še uporablja pri nas? Še vedno, še vedno. Z manjšimi korekturami ga še ponatiskujejo in uporabljajo. No, ampak v 30-ih letih je bil med slovenskimi intelektualci en velik zagon, da bi bilo treba veliko filozofije prenesti Slovencem in se pravi, da je treba prevesti temeljna dela in en velik propagator teh misli je bil Izidor Cankar, s katerim sem se jaz tudi veliko ukvarjala. In Izidor Cankar in Boris Forlan sta skupaj se lotila Kanta in izdala Kanta. Ampak bila ste med tistimi, ki so zelo skrbeli za to, da bi filozofija našla svoje mesto v slovenski kulturi. No in tako je začel očitno nastajati tudi prevod Platonove države kot enega temeljnih del in tega se je lotil Dokler. Ampak zgodba o tem, kakor tudi rokopis, je popolnoma izginila iz zavesti. Popolnoma. Ko sem jaz v Borisovih pismih začela naleteti na eno misel o Platonu v državi, pa kako on Platona dela, pa tako naprej sem bila čisto začudena, pa kaj hudiča, kaj Platon dela, kaj pa še Legora Skocijančič se s tem ukvarjal. No, jaz sem malo sprašvala in nihče od mojih znancev ni nič vedel. Edin pameten nasvet, ki sem ga dobila, je to, če kdo ve, je to Kajetan Gantar. No, in sem šla jaz Kajetanu Gantarju in mi je povedal, da on nič ne ve o tem, da pa domneva, da je Doklerjev sin to spravil. Ampak njega so tudi zaprali. In so mu tudi zaplenjali vse premoženje, skratka, da je verjetno ta tek zginil. Jaz sem pa ugotovila, da je zgodba taka, da je Dokler oddal svoj tekst in verjetno Slovenski matici in da ga so ga dali Sovretu v pregled. Sovre ni bil prav posebej navdušen in zadovoljen. In ko sta se s Forlanom takoj po vojni srečala, je Sovre to dal Forlanu, je rekel še ti poglej, kaj ti misliš in Forlan je rekel, da to res ni za objavo, da bi bilo treba malo popraviti. In kaj se je zgodilo? Forlan je obljubil Sovretu, da bo to popravil ali na nov prevedel, skratka, da bo naredil tekst, ki bo objavljiv. In je to delal leto in pol. In ko so ga aretirali, so mu zaplenili čisto vse knjige in vse papirje in rokopise in vse dokumente. In tako je Udba zaplenila tudi Doklerjev prevod Platonove države in Forlanov prevod Platonove države. Skratka, izgubili smo ta dva verjetno dragocena, zanimiva teksta. Tako, da sem si olajšala dušo s tem pomembnim odkritjem. No, ko sem rekla, da so Forlanu zaplenili vse papirje, so je v to ušteto tudi čisto vse osebne dokumente. Tako da je v Sloveniji nemogoče najti kakršnekoli rojstne liste, krstne liste, spričevala, potrdila o službovanju tukaj, kar ne naprej. In s tem je povezana tudi ena korespondenca s pisarno gospoda Anjeleta v Trstu. Namreč hčerka Staša, ki se je vsa leta zelo trudila, da bi olajšala življenje svojemu očetu in je na razne konce pisarila tudi zelo pomembnim ljudem,
kaj bi se dalo narediti. Jaz skratka se začela truditi za to, da bi Furlan smel zapustiti Jugoslavijo in se izseliti. Zato je rabila celo vrsto dokumentov, ki jih jasno ni imela. Ona je z enim bornim kufrom odšla v Ameriko. Med drugim je rabila potrdilo, da je hčerka Borisa Furlana. In on tega potrdila ni imel. On ni imel ne poročnega lista, ne krstnih listov oziroma rojstnih listov svojih otrok. In tako je pisal v Trst Branko Anjeletu, če mu lahko gre v tisto pa tisto župnijo, ne vem, danes ne spomnim, kjera cerkva je to bila. In oskrbi potrdilo, da sta se poročila. In potem, da sta imela tri otroke, ki so bili vsi krščeni pri isti cerkvi, kjera je že. No. Sveti Anton, novi misli. Sveti Anton, no, ok. Tako, skratka, jaz ne vem, ali so se te papiri kdaj kaj našli, ali so jih uničili, kje so, a ne, ampak Furlana je silno prizadelo tudi to ponižanje, a ne, to je eno od mnogih ponižanj, ki jih je bil deležen v svojem bridkem življenju. Moram povedati, da jih teh pisem, kot vidite, je vsaj polovica jih je zdaj v teh 500 strani debeli knjigi. Druga knjiga bo verjetno vsaj toliko debela ali približno toliko, bomo videli še. Moram pa povedati, da se je našlo še precej korespondence, ker je Staša, stara 98 let, lani umrla, junija je umrla. In zdaj njegova hčer, njena hčerka, Jessica Seaton, ki živi v Ameriki in ne zna več slovensko. Ona je se lotila pospravljanja in je ugotovila, da je tukaj še veliko pisem, a ne? Med drugim predvsem iz leta 53, to leto je tukaj v tej knjigi malo plešasto, jaz sem domnevala, da je plešasto zato, ker je bil on bolan in kadar je bil bolan, kar je bil itak kar naprej, da ni enostavno zmogel tega pisanja. No, zdaj se pa neki pisem še našel, ampak našla so se tudi različna druga pisma, ne? Tako da, ki popisujejo razne stvari, kako so se ljudje prizadevali, da bi mu kaj pomagali, kako so iskali denar, on je imel namreč v Londonu, je pustil nekaj denarja in do njega je bilo nemogoče priti. Potem je recimo Staša se obračala na razne ljudi, ki so bili tega vešči, recimo na Mirka Javornika, da ne on svetuje, kaj bi se dal narediti. In on je svetoval, kako to gre. Zelo veliko se pa pisma ukvarjajo tudi z čist materialnimi zadevami. Prej sem povedala, da je bil Furlan samo pogojno na svobodi, če temu tako rečemo, ker je bila ta svoboda silno omejena. In da so komaj čakali na vsak možen prestopek, da bi ga poslali nazaj v ječo. Tako da je skratka popolnoma molčal o tem, kaj se realnega, političnega, družbenega dogaja, a ne? Popolnoma. Je pa seveda ta kritika tega režima in tega življenja kričeče upodobljena skozi opise materialnega stanja. Furlana so namreč res spustili iz zapora in to domov. Niso mu pa omogočili normalnega življenja. On je dobival eno ubožno socialno podporo, bil je skratka občinski revež. Tako klavrno to pomočjo, da skratka ne bi preživel. No, imel je pa srečo, da je naletel na eno fajn gospo,
gospo Vero Magušan, vdovo, ki se je zavzela za njega in bolj ona njega vzela kot on jo. On je dolgo malo kleval, najprej. Bila izredno altruistična ženska, imela je dva odrasla otroka in je skratka bila prepričana, da je njena dolžnost naresti še kakšno dobro delo in je poročila gospoda Forlana in skrbela za njega in ga tudi preživljala. Ta gospa je imela nekaj sorodnikov v Avstriji in v Trstu in je večkrat prišla. Ona je dobila dovolenje, da prihaja sem in je marsikaj nabavila, kar sicer Forlan ne bi imel in ne bi dobil. No, veliko pomoči je pa dobival tudi s pomočjo rodbine Vartovc Panjek, ki je takrat imela eno trgovino. Zato tako trgovanje sem jaz slučajno zvedla pred natanko 20 leti, ko je Darka Zvonar naredila z gospodom Panjekom intervju in sem zvedla za to nenavadno trgovino, ki se je začela zato, ker je pač Jugoslavija gladko prekleto revna in zanikrna in siromašna dežela. Da so skratka ljudje, izseljenci iz vsega sveta, pošiljali naročilo, to eno kilo moke, eno kilo sladkorja, en mal popra in ne vem kaj, kave, v paket narest in odposlati v Jugoslavijo iz Trsta. To je bila ena zelo živahna trgovina, ki je ljudem, kakor šli, so bili kot Forlan, v veliko pomoč. Mogoče še nekaj malega o tem, o mojem odnosu s Stašo. Kot sem vam že omenila, se je moje zanimanje za te obsojence v Nagodetovem procesu začelo tam okoli leta 80, ko sem prvič zvedla za Angelo Vode in sem začela brati stare časopise in spraševati okrog, kaj in kako je to bilo. No, potem sem se veliko ukvarjala z Angelo Vode in sem tudi poskrbela, da so bili objavljeni njeni spomini. To je potem rezultat je bil v knjigi Skriti spomin. No, ampak krati sem se zanimala tudi za Pavlo Hočevar, pa za Forlana in tako naprej. No, in mi je bilo z velikim zanimanjem sem zvedla, da je Staša Forlan, da živi v Ameriki. Sem malo poprašala svoje ameriške znance, pa so rekli, da ta ženska noče imeti z nobenim Jugoslovanom nobenega opravka, da to nima smisla. No, potem sem bila pa jaz leta 2001 povabljena na eno konferenco. To je bilo tako imenovani, torej to organizacija se imenovala trojni A, dvojni S, American Association for the Advancement of Slavic Studies. No in jaz sem bila povabljena in sem napisala referat o neosebah. To so bili preganjani in diskreditirani ljudje v socializmu ali komunizmu, ki so morali na ukaz popolnoma zginiti iz javnega življenja. Torej njihovih imen se ni smeli izreči, nič njihovega se ni nikdar objavilo, nič sploh se jih ni omenjalo, nič čestilo in tako naprej. In Staša Forlan je na povabilo kaj vem koga prisostovala temu in je bila čisto ganjena in navdušena nad mano in me je povabila domov. In sem jo jaz obiskala in mi je pripovedovala, da piše spomine in mi je pokazala najrazličnejše stvari,
ki jih je dobila od svojega očeta, fotografije in knjige in vezen prt in portret in ne vem kaj še vse. No, skratka, in so ohranili stike, a ne. Tako da sem ji pol včasih še kaj pomagala in kaj naredila, to in ono za njo in zato sem dobila v objavo ta pisma, to korespondenco. Poveš še o drugem delu, ki bo sledil, ne? Ja, drugi del. No, skratka, ko sem jaz dobila v elektronski obliki, sva z Jernejem Letnarjem dobila to mogočno korespondenco, tega je bilo ogromno. In ko sem brala to in gruntala, kaj bi se dala narediti, sem se odločila, da bi bilo najboljše, da na nek način opravimo operacijo siamskih dvojčkov, da skratka izrežemo tisto, kar je čisto filozofsko in to objavimo posebej. Prvič, zato, ker 1000 strani dolge knjige noben ne bo šel brat, ne, to, a veste, že 500 je kar veliko. Drugič zato, ker sem se bala, da se bojo ljudje enostavno ustrašili, ne, a veste, če vi začnete zdaj z enim dolgim traktatom o Platonu, zgubite veliko bravcev, ne. Tako da je ta knjiga, ima še zmeri veliko filozofije, ampak je, prevladuje pa ta običajni tom poročila o vsakdanjem življenju, o zdravju, o bremenu, kaj je delo, o veri. Boris Forlan je namreč v zaporu postal globoko veren. In podobne drobnarije iz vsakdanjega življenja. Medtem, ko bodo filozofska predavanja pa izšla v novi knjigi, ki je predvidena za letos, mogoče za začetek naslednjega leta. Bi bilo za prvo poglavje dovolj? Hvala. Hvala. Jaz bi še spomnil na to, da ga je gospa Megušarjeva vzela k sebi v redovnico in da je tam spet doživel nekaj zelo hudega, ne? Ja. Ja, to je eno še bolj sramotnih poglavij iz te sramotne zgodovine. V običajnih pripovedih, člankih, tudi strokovnih, je ta zadnje poglavje Forlanovega življenja nekako tako, da so ga potem spustili iz zapora, pa se je poročil in odsel v Radovljico, ne, in da je celo neke znanstveno delo. To je v glavnem zelo retuširana, omiljena zgodba o tem človeku. Prikrije nekaj ključnih podatkov in to je predvsem ta, da on ni smel nikamor iz Ljubljane. On ni mogel ne v kakšno drugo bolnico, ni mogel ne na kakšen dopust ali zdravilišče, ali skratka, on je bil prisiljen živeti v tisti hiši v Ljubljani. Za to, da bi kam šel, je potreboval posebno dovoljenje udbe. No, in ko se je poročil, sta ona dva, torej z ženo, upala, da jima bojo dovolili, da se preselita v Radovljico, odkudar je bila gospa Vera Magušar doma, kjer je imela hišo. V tisti hiši seveda večino prostorov ni smela razpolagati, imela je pa tam ene dve sobe. Ali eno sobo pa pol ali nekaj takega. No, skratka, dobil je dovoljenje za 2 meseca bivanja v Radovljici. Ampak že prvi teden življenja v Radovljici je ena skupina mladinskih aktivistov, skratka nekih barab, ki so bili pa politično preparirani,
vdrla v hišo, furlana zvlekla ven, ga zmerjala, natovorila na karjolo in odpeljala proti Savi, kamor so ga hoteli vršiti. Po naključju, ki ni čist raziskano, torej nobenega policijskega poročila nisem našla in nihče drug tudi ne, je nenadoma od nekod pripeljal Vilfanov avto. Očeta Vilfana. Od starega Vilfana, ja, doktor Josipa Vilfana. In so Furlana pobrali in izpulili te gruči mulcev, ga naložili v avto in odpeljali domov. In ta incident je Furlana tako pretresel, da so ga morali naslednji dan odpeljati v Ljubljano in ni hotel več slišati zaradi dolcev. No, potem so pa razmere doma postale tako napete in tako grde, da je vendarle čez 3 leta vnovič zaprosil za bivanje v Radolci, za preselitev v Radolco in to so mu tudi odobrili. Ampak skratka, v Radolci je potem živel 3 mesece življenja in tam tudi umrl. Skratka, to, kar opisujejo kot selitev v Radolco, je močno pretirano, a ne. Bil je pa vesel potle, da se je lahko preselil končno v Radolco. Bilo mu je tam zelo všeč. Trdil je, da je to najlepši slovenski kraj. In je rad se tam sprehajal, tako približno uro na dan je lahko hodil. In je tudi na enem od takih sprehodov umrl. Hvala. Mislim, da damo še besedo prisotnim. Ja, kdajmo. Jaz bom z veseljem odgovarjala na vprašanja. Po, maksimum pa ure. Ker ja. Potem moraš ja. Nazaj v Sneg in v Ljubljano. Ja, izvolite, prosim. Sergi Pahor. Ja, malo pretresko. Zgodbo sem že poznal sicer, ampak vseeno me je pretresla ta vaša pripoved. In sicer se sprašujem, od nagoditovega procesa naprej je bilo storjenih veliko administrativnih, vsaj administrativno-pravnih postopkov proti Furlanu. To, da so mu dovolili, oziroma da mu niso dovolili, da je pač kje je, kaj in kaj je lahko delal in ne. To je moralo biti veliko podpisov pod temi akti. Je kdo kdaj spregovoril o tem, je kdo kdaj vprašal oproščenje za to, je kdo kdaj to raziskoval, kdo je to bil. In še eno, še najbolj težko vprašanje, pravzaprav, sinova, ki sta se tako po tako zelo sovjetskem vzorcu očetu zahvalila za življenje s tem, da sta vohunila proti njemu, čisto sovjetsko, ne, kot tisti fant iz Ukrajine, ki je očeta in mater prijavil. Pavlik Morozov, ja. Tudi o tem pišem v spremni besedi, ja, brez skrbi. No, ta dva sinova se nista nikoli pomislila, kaj sta storila očetu. Če začnem na tem grdem koncu, tega ne vem. Kaj sta sinova mislila in kako sta sama pred sabo se opravičevala. Oba sta zelo zgodaj umrla. Torej, starejši sin je bil zdravnik in je umrl v prometni nesreči skupaj s svojo ženo. To je bilo leta 73, se pravi, da je bil star 50 let. No, tako ja. Aljoša je pa umrl še prej, Aljoša je pa nekaj bolehal in je umrl, mislim, da leta 63 ali 62.
torej relativno zelo mlad. Kako o tem sploh ne bom razmišljala, a veste, ki so zadeve kočljive, ki imajo, te dva imata potomce, ki mi niso naklonjeni in ne bom o tem nič rekla. Mene ta fenomen precej zanima. Ena nenavadnih potez slovenskega družbenega življenja in zavedanja je tudi ta, da se pri nas v glavnem govori o, kadar se omenja komunistične zločine, v glavnem govori o povojnih pobojih, a ne, ki so bili opravljeni brez sojenja, brez vsakega postopka in na najbolj surov oduren način. Manj se pa govori o teh bolj sofisticiranih oblikah zločinov, med katerimi je pač bilo vse splošno ovajanje in tudi miniranje te osnovne solidarnosti med ljudmi. Ta osnovna solidarnost med ljudmi se pač začne v domači družini, med ljudmi, ki so krvni sorodniki ali v svaštvu, skratka, ki so tesno povezani med sabo. In komunistična partija je začela razkrajati prav te vezi in to silovito, s hudimi pritiski in mislim, da je to povzročilo strašno devastacijo. To je nezaslišano, kaj so delali, ko so pač ljudi prisilili, da so mož, ženo, žena, moža, ljubice in tudi otroke, ne? Odrasle in majhne otroke. V Udbi so bili prepričani, recimo, da je treba že šolarje navajati na to, da ovajajo učitelje, profesorje. Recimo šolarje, to se pravi ljudi, ki so tehnično še otroci do 18 let. To jaz v svojem spremni besedi omenjam, ker se mi zdi, da je o tem treba govoriti, o tem treba kaj vedeti. Žal nimam zelo velike družbe, večina ljudi temu noče pogledati v oči, temu fenomenu, to skrivajo. Tako da se pri nas mirno časti tudi visoke funkcionarje Udbe. To, kar so naredili z Zemljaričem, ko so ga z državnimi častmi pokopali in salve streljali, to je grozno, odurno. No, ampak Zemljarič ne spada v to zgodba v Furlanu, ker je bil takrat premlad, spada pa v to ena druga zgodba, ki vam jo lahko povem. En pravnik, ki mu je bilo ime Slavko Zore, je med NOB-jem, torej kot partizan, vstopil v voz, in je bil eden od predavateljev na posebnih tečajih, kjer so se vosovci oziroma poznej oznovci, se veste, ta organizacija se je večkrat preimenovala, kjer so se izobražovali. In je bil pri tem zelo uspešen. Tako uspešen, da je postal zelo hitro polkovnik ozne in je bil takoj maja 45 poslan v Ameriko na ambasado, kjer je postal svetnik jugoslovanske ambasade. Zato zgodba je zanimiv zaradi tega, ker je Staša Furlan leta 47 iz časopisov zvedla, da je oče obsojen na smrt in je potem poskušala raziskati, kaj je z njega usodo
in je leta 48 pisala na ambasado, enemu ambasadorju, ki se je pisal Sava Kosanović, ki je bil znanc Borisa Furlana. Oba dva sta bila hkrati, to se pravi med drugo svetovno vojno v Ameriki, in sta se srečala in sta bila zelo podobnih nazorov do mnogih stvari. Skratka, oba dva antifašista in oba dva sta podpirala NOB in tako naprej. No in ona, starša, se je obrnila na Savo Kosanovića, da ji pomaga najti očeta in vzpostaviti stik z njim. In Sava Kosanović je to njeno pismo in to nalogo predal Slavku Zoretu. In Slavko Zore je zelo ošabno odvrnil, seveda lahko piše, da očetu, ampak prek naše ambasade. In tudi on bo lahko pisal, ampak preko ambasade. Se pravi, da je hotel absolutno kontrolo nad to. No, starša je vseeno napisala pismo, ampak ni nikdar prišlo do Furlana v zapor. Ne? Vsa leta ni dobila ničesar od starše. No, in potem se je ta tovariš Zore vrnil v Jugoslavijo, tam leta 50-51, in je naredil lepo kariero, postal je diplomat, veleposlanik, javni tožilec in potem je imel eno vidno vlogo pri organizaciji OZN, torej društvo OZN v Sloveniji in si je zmislil, da bi bilo lepo študente nagradovati za kakšne diplomske in magistrske naloge in so začeli to podeljevati 10. decembra. Na dan človekovih pravic. In potem čez par let so se v tem društvu spomnili, da bi pravzaprav nagrade se morala imenovati po Slavku Zoretu. In že v samostojni državi Sloveniji so 14 let podeljevali na dan človekovih pravic nagrade Slavka Zoreta najboljšim mladim študentom v imenu človeka, ki je bil visok udbovski funkcionar. In to noben ga ni nič motil. To noben ga ni opazil, meni se to ni zdel nič kaj posebenka. Že samo intelektualna raven tega dejanja je grozna, ker gospod Slavko Zore, če pogledate v Kolbis, nima nobenega dela. Nikdar ni nič tehtnega napisal, da bi bilo objavljeno. Iz njega ni mogoče nič citirati, ko imate govor na dan človekovih pravic. Nič postaviti predvade ljudi eno pošteno, pametno misel. Tega ni. Skratka, glejte, v naši družbi biti visok udbovski funkcionar ni nobeno kočljivo, ni noben kočljiv status. Nasprotno. Kdo? Aleš Brecel? Samo na kratko. Jaz bi rad postavil precej vprašanje sinovoma, pa ne bom. Jaz sem pred kratkim dobil osmrtnico, ki jo je opostaši Furlan, osmrtnico, ki je objavil New York Times 16. junija lani. Tam je bilo na kratko predstavljeno njeno življenje. Yeah. In piše, kako je lepo mladost je imela in tako naprej. Dokler ni prišla vojna in tako dalje. Potem tudi napiše, da je v zadnjih letih ali v določenem trenutku, da se je razporučila, ampak da je v temu, da je bila globoko verna katoličanka, člana molitvenih skupin in tako naprej. Pa me zanima še ena stvar, ki sem jo bral nekje drugje,
Če je res, da je Staša Furlan, ki se je podpisovala ST, STA, SHA, Furlan. ST, SHA, ja. Če je res, če se je, da se je odpovedala slovenskemu jeziku. Da je šlo tisto njeno zavračanje jugoslovanstva in režima, da je šlo do te mire. Hvala. Torej, izraz, da se je odpovedala slovenskemu jeziku, je dosti premočen. Ne? Ona se ni zavestno odpovedala, se je pa izogibala jugoslovanom, tudi slovencem, zato, ker je upravičeno domnevala, da jo mnogi med njimi ovajajo. Ta to sumničenje se je skratka selilo tudi med emigrante, med izseljence. Ljudje so bili nezaupljivi drug do drugega, niso odkrito želeli govoriti in so omejili stike, tako da je ona potem enostavno se odvadila komunicirati v slovenščini in je v glavnem pozabila na slovenski jezik. Ga je znala, ni pa se takoče v njem izražala. Kar pa se tiče imena, ga je pa anglizirala namesto Š-ja, S-H, ko je prevzela oziroma dobila ameriško državljanstvo. Ja, David Danev iz Trsta, zelo zanimiva knjiga. Jaz tukaj imam zapostaviti v bistvu veliko dve vprašanji. Prvo, se pravi, zgodovino tega človeka pred letom 1930, kaj je on vsega skombiniral tukaj tem Italijanom, zakaj torej se je on mogel potem šel v Ljubljano? To je prvo vprašanje. Potem drugo vprašanje, glede na to, da vi imate te stike s ameriškim svetom, če vam je znano, kako je ta ameriška administracija upoštevala vse te krivice, ki smo mi, Slovenci, v Trstu doživeli v teh letih od leta 1918 pa do konca druge svetovne vojne, kako je bilo to potem upoštevano v teh povojnih pogodbah, torej pravice, ki mi Slovenci tukaj naj bi morali uživati zaradi vsega tega trpljenja, teptanja, koliko je ameriška administracija to potem postavila noter v te povojne pogodbe. Torej, tukaj se res dve vprašanje. Torej, vnaprej vam lahko povem, da na drugo vprašanje ne znam odgovoriti. S tem se nisem nikdar podrobneje ukvarjala in je odgovor preprosto ne vem. Ker vem toliko drugih stvari, mi to ni nerodno zelo direktno povedati. Furlan je bil v Trstu do leta 1930 izjemno aktiven, angažiran mlad mož. On je študiral na enih treh ali štirih univerzah, torej najprej na Sorboni, potem na Dunaju, potem je v Ljubljani in v Zagrebu diplomiral in potem je še na italijanski kaj a v Firencah v Bologni. Skratka, bil je nadpovprečno angažiran, vesten študent, ki je študiral pravo v glavnem zato, ker je bilo to manj drago in bolj enostavno kot drugi študiji. Ampak je pravo vzel zelo zares in je takoj postal potem odvetniški pripravnik v raznih pisarnah, predvsem pa pri Vilfanu, in potem zelo dober odvetnik. Ker ga je pa pravo zanimalo tudi ne samo kot pač razsojanje v različnih pravnih zadevah, ampak tudi teoretično, filozofsko, osnove prava,
je bil med soustanovitelji in dolgoleten urednik revije Pravnik, ki je izhajala v Trstu. Tako da je skratka se spoznal na to, kdo med slovensko govorečimi odvetniki se zanima za to, kdo za drugo, kdo je zmožen kaj napisati, in je skratka to bil, pa je, upoštevanja vreden in zelo tehten list oziroma strokovna revija. To je tudi eden od razlogov, da je takoj, ko je prišel v Jugoslavijo, se pravi v Ljubljano, bil sprejet na Ljubljansko univerzo, ker je cela vrsta pravnih strokovnjakov rekla, aha, ta je dober, tega lahko mirno vzamete. Ga podprla skratka, ko je zaprosil za službo. Hkrati je bil zelo aktiven v različnih društvih. Jaz vam zdaj ne znam na izust povedati, kjera so vsa ta društva bila, ampak predvsem je bil kot tajnik ali asistent Josipa Vilfana, ki je, kot veste, ne, se bil med vodilnimi tržaškimi pravniki oziroma v Italiji eden vodilnih slovenskih pravnikov, ki se je zavzemal za teorijo in prakso narodnih manjšin. In je bil tudi izredno aktiven v mednarodnih združenjih na različnih konferencah. In Furlan je bil njegov tesen sodelavc. Tako da je to narodnjaško delovanje Furlana bilo nadaleč opazno in je pač fašističnim oblastem bilo tolik nevarno, da so ga zasledovali, mu grozili in tako naprej. Čez nekaj ponedeljkov mislim, da bomo predstavili tukaj knjigo Draga Štoke o tržaških oziroma primorskih odvetnikih, ja, v kateri nastopa zelo močno. Ja. Takrat je večina, ne vsi, ampak veliko odvetnikov je moralo emigrirati, da je lahko delalo predvsem, ker niso dobili možnosti za delo. Preživeli bi, ampak ne kot odvetniki. In med temi je recimo Joachim Ražen iz Bazovice, ja, ki je bil potem njegov branilc na Godetovem procesu. Ne? Tako, da je zelo vehementen tudi. Ja. Joachim Ražen je branil Furlana, tako kot Ravnikar, in v knjigi je objavljena njegova milostna prošnja, kot se je takrat rekel, skratka, prošnja, da se mu oprosti prestajanje kazni. Gospa Puhar, jaz ne bi rada, da opravičujem Stašo oziroma Aljošo in sina Boruta. Kaj ti vi sama ste povedala, da tisto leto in pol, ko je bila v Trstu, je prišla mama iz Ljubljane in ji rekla, glej, tudi če mi pišemo ali telegrafiramo, da smo na smrt bolni, ti nikar ne zapusti Trst. Zdaj vas vprašam, ali se ni lahko to zgodilo, da je mama prav tako inoče rekel obema sinovoma, ne imejte z mano nobene stike, raje bodite proti, da rešujete lastno kožo. Draga gospa, to je seveda zelo verjetno, ja. Ljudje so živeli v silnih moralnih stiskah, v silnih moralnih dilemah, glejte. In zelo pogosto so se odločali tako, da jih danes obsojamo, a ne? Nihče med nami ne more vedeti, kako bi sam ravnal, ne? Ja. Vsekako, eden izmed sinov je bil že predvojni komunist, ne? Skojevec. Ja, starejši sin Borut je bil že skojevec pred vojno in sta se zaradi tega z očetom večkrat sprla okoli teh ključnih vprašanj, se veste, ne? Pakta Hitler-Stalin, napada ruskega, sovjetskega na Finsko in podobne zadeve, a ne? Aljoša je bil pa še premlad, ampak bil je
ne vem dobro zakaj, poslan v Sovjetsko zvezo in je očitno tam tudi postal kaj bolševik ali komunist ali karkoli je že bilo. Vsak način je Ljubo Sirc v tem referatu, ne, ko je bil ja, na simpoziju, ja, ja. Je povedal, da je bil z enim izmed Furlanovih sinov prijatelj, ne? Sta bila ja, to je bil Zborot, jak sta bila, skupaj sta študirala piše, pravo, ja. Predstava se je končala s tremi smrtnimi obsobami, tudi Sirc je bil obsojena smrt, ne? Ob burnem ploskanju. Ploskal je tudi Furlanov sin, kar je pač više komunistične predaznosti. Ja. No, jaz sem bila na tem simpoziju, tako da sem slišala, ko je Ljubo Sirc to govoril. Sem pa slišala že prej tudi te govorice, to se je v Ljubljani v teh krogih govoril in sem vprašala dva človeka, tri, če mislijo, da je to res. In so mi rekli, da je res. To mi je potrdila ena gospa Silva Požar, ki je bila v dvorani. In to mi je potrdil Andrej Umek, ki je bila njegova mama v dvorani. In lahko vam povem, da večina udbovskih poročil o dogajanju ob Furlanovi smrti, ko poročajo, kaj so se ljudje pogovarjali in kako, kaj kdo rekel in kaj ni rekel in tako naprej, omenja to. To je bilo skratka splošno znano, to ploskanje ob sodbi na smrt, ne? In je bilo zgražanje. Deležno se splošnega zgražanja, ja. Ja, ja, ja. Peter? Samo eno vprašanje. Opazil sem, da je par vrstic tu pa tam v tržaških odvetnikih, v Trstu. Arhiv Furlana je zginil, ker so ga odnesli. Torej, spominov iz Trsta vredno ni več nič. Se v teh pismih kaj zaznava, še domotožje ali spominov na Trst? Torej, domotožje po Trstu je bilo veliko. Sem rekla, da se je hotel izseliti nazaj v Trst, potem po drugi svetovni vojni, pa mu niso dovolili. Je pa večkrat, torej bil je v pismenih stikih z različnimi ljudmi, torej s Panjakom, pa s Mihelčičem, pa še, kaj? Slikarja Mihelčičem? Ne, pa je bil lesni trgovec. Aha. En lesni trgovec je bil. In različnimi še nekaterimi ljudmi, on se priimkom rad izogiba, veste, ker to je, ja, razumete zakaj. Je pa večkrat prišla v Trst njegova žena, ki je imela tukaj sestro pa še neke sorodnike in je pa tudi se ona preselila v Trst in poročila tukaj tretjič. Tako da je bil na nek način skozi v stikih s Trstom, ne? In njegova žena je tukaj hodila med različnimi znanci in se z njimi pogovarjala, posvetovala. Druga žena. Se trudila, ja. Druga žena, ne? Druga žena, ja, seveda, druga žena, ja. Vera, ja. Peter? Čisto dve kratke vprašanje. Žal se moram vrniti na vlogo dveh sinov. Na začetku ste rekli, da imate v tem obnašanju več kot zanesljive podatke, ne? Odkot iz kakšnih arhivov ali kakšnih družinskih dokumentov. Ja. Ja, jaz sem pregledala zelo veliko arhivskega gradiva, ene pet škatl je sem v fondu Borisa Furlana. Poleg tega sem se ukvarjala z mnogimi ljudmi iz tega kroga in bližine, tako da sem našla arhivske podatke, poročila to. Ja. Ko vprašanje pa še, jaz sem prebral spomine hčerke, so se mi zdeli zelo zanimivi. Iz teh spominov, če se prav spominjam, izhaja neko tako ljubezen do Trsta, ne si ona potem želela priti v Trst? In drugo vprašanje, kako je ona spremljala nastajanje slovenskega prevoda? Ja, to je pa ena čist lušna zgodba. Bom zelo nakratko povedala. 4 minute. Ja.
Jaz sem napisala, en, ko je šla angleška, torej v angleščini napisana knjiga, ameriška knjiga, sem jo jaz dobila od svojih prijateljev iz Amerike in sem napisala en članek in sem ga objavila v Slovenskem času v Družini in ena moja znanka je to prebrala in se je tako navdušila in je prišla k meni s prošnjo, če jo lahko pomagam navezati stik s to gospodinjo, sem to z veseljem naredila. In ta moja znanka je rekla, jaz bi pa to kar prevedla in je začela delati. In je to prevedla in potem ponudila založbi Modrijan. Na kar so tam to brali in niso bili zadovoljni s prevodom in so jo zavrnili. In so dal, ker se je Peter Vodopil zauzel za to, da bi bilo to lepo, dobro objaviti v slovenščini, dvema poklicnima prevajalcema in sta to prevedla. Hkrati so pa začeli iskati pomankljivosti v tem tekstu in so jih začeli popravljati in črtati. In, tako da je nastal, rečemo, malo popravljen prevod, ampak v dobri slovenščini. No in ta moja znanka, ki je zagrešila prvi nesprejeti prevod, je ob izidu knjige si rekla, da bom pa jaz to prebrala, da vidim, zakaj je to tako boljše ka moje. Pa se je začelo zdeti čudno, potem je pa začela točno primerjati. In je ugotovila, tukaj ta odstavek manjka, tam je en stavek prečrtan, da je to odškrneno, pa sam brin, pa tako naprej. In je skratka obvestila Staša in Staša se je grozno razburila in jo je prosila, če naredi en popoln pregled teh sprememb in potem se je Staša pritožila in, no, in tako naprej. In skratka, mene prosila za pomoč, potem je bilo nekaj hude krvi in prerekan in grožen in tako naprej. In tako naprej. Skratka, tako je. Je pa knjiga kljub temu, da je malo popravljena, zanimiva, zelo tekoči, verljivi, lušni spomini, yes. Tako, moramo zaključiti, ker bo gospa potovala nazaj proti zasneženi beli Ljubljani. Ja, in sem obljubila, da bom kar pepelka, a veste, da... Najlepša hvala, Lenki Puhar, najlepša hvala vsem vam. Vel, da bi lahko še eno uro diskutirali, ampak ja, nažalost. Ja, še kdaj. Knjiga, kot rečeno, je tam, ne, s popustom. 4 € popusta, kar ni malo, ne?